Evo beležka Neđe Delovića, peti zvezek, osebni dnevnik.
No, to je to. Nedžad, boš povedal, kaj je v tem lepetem zvezku, zelo še Wild Horses. Se nadaljuje. To je zdaj. V tem trenutku. Državljanska vojna pobivanje civilistov. Tim tle so kronski dokumenti. Obiščevalni službi. O njihovih tehnologijah. Neuromonitoring. Voice to skull. Remote neuromonitoring. To se reče, da vplivajo na delovanje možganov in delovanje misli. In celega delovanja organizma presnovnega v telesu. Ubijanje razno razno. Obveščevalna služba pobija po tekočem traku. Se še vidimo. Paste na se.